Gledate Gorenjska poročila na GIT.tv. Kakšen je namen današnjega obiska oziroma po vseh bolnišnicah na Gorenjskem in zdravstvenih ustanovah? Zdravniška zbornica kot zdravniška organizacija se želi pogovarjati o aktualnih temah tudi neposredno z kolegi, ki pač delajo po različnih delih Slovenije, bodi si v zdravstvenih domovih ali v bolnišnicah, tudi pri zasebnikih. Sedaj, da vzpostavimo en tak osebni stik. V čem so tekli pogovori tokrat na Jesenicah? Na Jesenicah smo se pogovarjali predvsem o specializacijah, o tem, da je pametno, da so specializanti, recimo, ki so za jeseniško bolnišnico, se usposabljajo en dan v tednu, kljub temu, da recimo krožijo drugje, ker pač pridobivajo znanja v ustanovi, to bo zdaj tudi neko obvezno navodilo. Potem, da je seveda dobro, da ima bolnišnica čim več učnih mest, za katere mora zagotoviti primerno usposobljenje tudi mentorje. Pogovarjali smo se o tem, kako so potrebni koordinatorji za specializacije, to so zdravniki, ki skrbijo za specializacije na v celotni Sloveniji, pač seznanjeni z razmerami v bolnišnicah, torej da je potrebno, da imajo pregled čez kadrovske potrebe in da pač skrbijo za to, da se tudi specializanti enakomerno usposabljajo povsod tam, kjer se lahko. To je bil večji del razgovora. Pogovarjali smo se tudi o tem, seveda, da mladi zdravniki želijo delati na različne načine, da se nekateri tudi odzaposlujejo, bodi si, da povsem zamenjajo delovno mesto in delajo potem pri zasebnikih oziroma v različnih delovnopravnih oblikah. To je pač nekaj, kar je prinesel čas, ne samo na področju medicine, ne samo pri zdravnikih, ampak pri vseh mlajših ljudeh in mislim, da če bomo želeli ohraniti en tak trden javni zdravstveni sistem, v katerem bodo vsi zdravniki, ki so pač usposobljeni v določeni specialnosti, sodelovali, da moramo vse te delovnopravne oblike po eni strani omogočiti, po drugi strani pa vključiti v javni zdravstveni sistem. Je pogovor tekel tudi v smeri kadrovske problematike, ki je vse povsod številčna? Ja, vse tole, kar sem omenila, je pravzaprav stvar kadrovske problematike. V Sloveniji nasplošno primanjkuje zdravnikov, mogoče je najbolj vidno pomankanje na področju družinske medicine, res pa je, da so postale manj zanimive tudi druge specialnosti, tako imenovane težje, zahtevnejše medicine, ki zahteva tudi dežurno službo, recimo. En tak primer je mogoče splošna kirurgija, abdominalna kirurgija, tudi nekatere internistične stroke. S temi težavami pač se ukvarjajo pravzaprav vse slovenske bolnišnice. Kateri so zdaj te koraki, da boste olajšali, v bistvu to zmanjšali, ta problem pomankanja teh določenih specialnosti? Torej, tukaj ima zdravniška zbornica omejene možnosti. Pred leti je specializacije razpisovala zdravniška zbornica, takrat smo zelo skrbno pazili, da je bilo razpisanih toliko specializantskih mest, kot je bilo diplomantov, da so se potem seveda mladi kolegi razporedili tja, kjer jih pač prebivalstvo Slovenije potrebuje. Nekaj časa je razpisovalo ministrstvo zelo veliko specializacij na splošno in seveda mesta so ostajala tam, kjer so specializacije manj zanimive. Prazna, no počasi se tudi pri ministrstvu pač to razumevanje vrača na tisto, pač, da je potrebno preskrbeti prebivalce Slovenije z ustreznimi specialnostmi. To je en del, drugo je pa pač skrb za to, da je akreditiranih po državi čim več seveda ustreznih mest za specializacijo. Tukaj spodbujamo pač kolege, ki delajo v različnih bolnišnicah, da postanejo mentori, da izpolnejo te pogoje in da tudi izvajajo pač storitve, ki so pomembne za specializacijo. Enkrat eno vprašanje, kaj pravzaprav zdaj bi pomenil ta institut svobodnega zdravnika in kakšne bi bile prednosti v bistvu za paciente, tudi to, kar ste predlagali? Ja, to je ena od možnosti, v kateri zdravniki razmišljamo že daljši čas. Namreč gre za neko
da rečem, delovno pravno obliko, kjer zdravnik lahko dela tako recimo v državni bolnišnici, zraven dela še nekje pri zasebniku oziroma kot zasebnik v ambulanti, v operacijski, skratka odvisno, skratka, da si sam nekje razporeja, kje in kako bo delal. To je namenjeno pravzaprav tistim zdravnikom, ki želijo delati več, da bi imeli nek urejen delovnopravni položaj in da bi jih na ta način pač spodbudili. Ne pričakujemo, da se bo za to odločilo veliko število zdravnikov, ampak nekateri pa bi se in bi na ta način pravzaprav ponuja lahko dodatne storitve. Se je zadnja postaja zdaj na Jesenicah, ne? Gorenjska, ni še kam gre? Ne, na Jesenicah je bila to zadnja postaja, prej smo bili v tako, zdravstvenem domu. Kakšna ocena Gorenjske v primerjavi z drugimi? Torej, imamo vtis, da je pač Gorenjska kar urejena regija, tudi kar se zdravstva tiče. Kot nekaj let nazaj so bile težave v zdravstvenem domu Kranj, ki pa so jih očitno vodstvo in kolegi dobro rešili, tako da gre za zdaj eno organizacijo in zavod, kjer se zdravniki dobro počutijo in lahko uspešno delajo. Je pa treba seveda to vzdrževati in pač ponujati razmere, pogoje za delo in plačilo, ki bo pač zdravnike zadržalo v javnih oziroma državnih zdravstvenih ustanovah. To, za kar se prizadeva trenutno sindikat zdravnikov in zobozdravnikov, se sicer sliši kot sindikalno prizadevanje, ampak v bistvu gre pa za ene bistvene spremembe, ki jih moramo doseči, če želimo v Sloveniji obdržati zdravstveni sistem, kot ga imamo. Tega se moramo zavedati. Za ista sredstva je lahko zdravnik pri koncesionarju, ki je plačan iz enakega vira, bistveno bolje plačan, kot če dela isto stvar za enaka skupna sredstva v enem državnem zavodu. To je popolnoma nesprejemljivo in to nerazumevanje zna uničiti državni zdravstveni sistem. So ljudje, ki sicer govorijo drugače, ampak mislim, da so številke zelo nazorne in da ta skrb za javno zdravstvo, ki ga izražajo nekateri, ki nas produjejo, o tem zdravniškim zahtevam zdajle, je neutemeljena ali pa zavajajoča. Ja, trenutno je tako, v bistvu predsednica zbornice se je oglasila pri nas skupaj s svojimi sodelavci. Pogledali smo v bistvu, kakšno je stanje na primarnem nivoju na Gorenjskem, kot je že predsednica omenila, trenutno ne beležimo prevelikega pomankanja družinskih zdravnikov in pa pediatrov, ampak če se v prihodnosti ne bo nekaj spremenilo glede na področju specializacij, pridobivanje novih specializantov za družinsko medicino in pa pediatrijo, bomo tudi na Gorenjskem področju v nekaj letih ostali z velikim pomankanjem teh zdravnikov. Pogovarjali smo se tudi o administrativnih razbremenitvah, predvsem družinskih zdravnikov, delitvi dela med zavarovalnico in pa družinskimi zdravniki in pa med prenosom kompetenc med družinskimi zdravniki pa medicinskimi sestrami. Koliko manjka zdravnikov družinskih v regiji? V sami regiji, če trenutno je v bistvu v Gorenjskem okrog 5000 neopredeljenih pacijentov. Vemo, da imamo v Kranju v bistvu odprto ambulanto za neopredeljeno. Trenutno se je v tej ambulanti opredelilo zelo malo pacijentov. Skrbimo na ta način, da vse tiste pacijente, ki so kronični, ki res dnevno oziroma na tedenskem nivoju potrebujejo zdravnika, opredelimo k še zdravnikom, ki že dosegajo vse po normativu dosežene glavarinske količnike, ampak prevzamejo te paciente v ambulanto za neopredeljene, pa opredelimo samo tiste, ki imajo enkratne težave, pa pol lahko v bistvu počakajo na možnost novega družinskega zdravnika oziroma novega izbranega družinskega zdravnika. Edina ambulanta za neopredeljene? Trenutno je edina, zaradi tega, ker trenutno ni potrebe, mi prilagajamo potrebe, vkolikor bo potreba, jo bomo odprli tudi na Zgornjem Gorenjskem, na Jesenicah. Na Jesenicah se nam v prihodnosti obeta pomankanje družinskih zdravnikov. Če bo potreba, bomo to izpostavili, če potrebe ne bo, bomo pač z obstoječimi kapacitetami to.
Vse več je slišati tudi, da primanjkuje pediatrov, je tudi na Gorenjskem tako? Na Gorenjskem je tudi tako, trenutno je največje pomankanje pediatrov v Škofji Loki in pa na Jesenicah, vendar z sodelavci, ki delajo več, trenutno rešujemo to stisko, tako da imajo vsi otroci dostop do svojega pediatra. Jaz bi rada povedala, da smo bili tega obiska strani zdravniške zbornice danes zelo veseli. Mislim, da je bil ta sestanek namenjen predvsem temu, da smo se majhen spomnili, kako pomembno in kako intenzivno je bilo naše sodelovanje, se pravi, med zdravniško zbornico in največjo sekundarno bolnišnico v Gorenjski regiji v preteklosti. In mislim, da smo predvsem večji del tega sestanka namenili tudi izzivom, ki nas čakajo v prihodnosti, tako kar se tiče povezovanja pri še dodatnem razvoju stroke, razvoju kadra in pa glede na vse tiste spremembe, ki nas v Gorenjskem v bodočnosti upam, da čakamo. Tako da lahko rečem, da smo seznanili vodstvo zdravniške zbornice, katere izzive imamo. Mislim, da smo dobili zelo korektne odgovore, kako oni to vidijo in mislim, da smo najdel področja, kjer upam, da se bomo medsebojno dobro povezali, da bomo lahko s te strani za Gorenjsko regijo v bodoče še več dobrega naredili. Lahko na kratko, kjeri so te izzivi? Izzivi so predvsem dodatni razvoj strok, kako gledamo, ukolikor se bo pojavila potreba po dodatnih kapacitetah v naslednjih letih v bolnišnici, kako lahko medsebojno sodelujemo, da te kadre v bistvu pridobimo, kako lahko v bistvu strokovni del bolnišnice Jesenice še bolj aktivno sodeluje v združenjih, ki jih zdravniška zbornica organizira, predvsem v ta namen. Pomanjkanje katerih specialistov? Zdaj, če gledamo čisto skupno, predvsem ne gre toliko za pomankanje specialistov specifičnih strok, predvsem gledamo tudi za razvoj naprej, katere v bistvu specialiste bomo mogoče rabili v prihodnosti, ki jih trenutno še nimamo, bo jih pa prebivalstvo Gorenjske potrebovalo, posebej v primeru, da se bodo kapacitete zdravstvenih ustanov na Gorenjskem v prihodnosti še povečale. Kako pa je s čakalnimi dobami pri različnih operativnih posegih, pri ortopedih, ki mislim, da so najbolj na vidiku? Mislim, da je bilo v čakalnih dobah in čakalnih vrstah v zadnjem času veliko govoriti. Tisto, kar je naša revizija, ki je bila zdaj narejena v zadnjih 3 mesecih, pokazala je, da nekako lahko poskušamo čakalne dobe delati vzdržne in stabilne in kontrolirane. Je pa glede na priliv pacientov, ki prihaja v sistem, ob sočasnem bistveno večjem izvajanju posegu, v bistvu nemogoče reči, da bomo lahko čakalne vrste v kratkem obdobju bistveno omejili. Je pa pomembno, mislim, z vidika prebivalstva, da jih naredimo stabilne, vzdrževane in primerne. Mogoče še eno vprašanje. V populaciji prebivalstva se v zadnjem času pojavljajo pač vprašanja, kako to, da zdravniki družinske medicine pišejo napotnico po zelo hitro, potem pa dobijo odgovor, na primer za 6-7 mesecev kasneje. Jaz mislim, da je to zelo dobro narejeno. Jaz mislim, da napotnice mi imamo različne vrste stopne nujnosti, katerih opredelitev je dobro znana. Mislim pa, da je na stroki tista, ki opredeli, katera pač napotnica paše pod zelo hitro, kjera paše pod hitro in kjera pod redno. Ne? Tako da mislim, da tukaj se je tudi dobra komunikacija vzpostavila. Vsak pacient dobi oskrbo takrat, ker jo potrebuje. Okolikor pride do kolizije opredelitve stopne nujnosti, so zelo dobro vzpostavljeni mehanizmi, kjer stroka med sabo sodeluje med primarjem in sekundarjem in zagotavlja ustrezno komunikacijo in opreditev stopne nujnosti. Hvala. Hvala lepa.